opisem, na krátko opisem. V kakšnem smislu, kako bi se opisal? Mislim, lahko kot, ne vem, kakšen je vaš poklic, ali pa nasploh mal lastnosti, ali pa kak vi sebe vidite v gledališču, ali pa tako. To je zahtevno vprašanje. Zdi se mi, da večkrat recimo sebe vidim čist drugačnimi očmi, kakor potem recimo to, kar je zunaj. Zdi se mi tudi, da najbrž je to velikrat v življenju, da imamo oseb neko predstavo pač v zvezi s tistim, kar je povezano s tistim, kar se dogaja v naši notranosti, v naših glavah, v naših mislih, kaj, ne vem, kaj vse zlepimo, neke spomine, skupaj pa, in to se mi včasih tudi zgodi, recimo, ko igram kaj, se mi zdi, ne vem, noter sebe čutim na nek način, pa slučajno se kje zagledam v kakšnem ogledalu, recimo v tistem stanju ali pa v tisti pozi, pa vidim, to nazven tako zgleda. In včasih me to seveda preseneti tudi na filmu. Tako da se mi zdi, da ta opisovanja pa vse te nekak nalepke, ki si jih lepimo nase, se mi zdi, da se ne da to zreducirati sam na eno stvar, dve stvari, tri stvari, ampak malo občutek, da smo en seznam, oziroma seznam, ki se nikoli ne konča, da lahko rečeš oseb, da si delaven in lahko v naslednjem trenutku rečeš, da si len, da si, ne vem, da lahko rečeš zase, da si optimističen, ampak najbrž potem pride kakšen trenutek, ko ugotoviš, da tle imaš pa neke preveč črne misli. Torej, bi lahko potem napisal nalepko pesimist, pa si jo nalepo načelo. To se mi zdi, da se skozi spreminjamo, da je ravno to omogoče. Ja, ok, da sem se opisal. Se mi zdi, da uživati v tem, da pač nisem točno določen, da sem jaz takšen in takšen, ampak da lahko iz dneva v dan odkriješ nekaj novega in potem pač spremeniš mnenje o svetu, spremeniš mnenje o prijateljih, o kolegih, spremeniš mnenje o nekem problemu, s katerim se recimo navajah ali pa v življenju ukvarjam. In da, to se mi zdi, da, spreminjanje. Katere vloge, ki ste jih v svoji karieri odigrali, so vam med ljubšimi? Skoraj vedno te zadnje. Zato, ker pač je to neko nalaganje ene stvari pa na drugo, pa potem, ne vem, z novo izkušnjo, pa poskušaš še nekaj novega narediti, ali pa tudi, če ne novega, kaj starega ponoviti, ampak na mogoče malo boljši način. Tako da v bistvu zdaj trenutno igramo v letošnji sezoni, pač sem jaz bil v dveh premierah, pri dveh premierah zraven, pri Linhartovem Matičku, torej ta Veseli dan ali Matiček se ženi, kjer igram barona in zelo uživam. Predstavo režiral Janu Škica in v celotni študiji priprave na to predstavo so bile izjemno zabavne, intenzivne in nikoli mi ni bilo dolg čas priti na vajo. Prav tako enako za, ko smo delali Hlapce, Ivana Cankarja, ki jih je pa režiral Janez Pipan. To premiera je bila septembra. In tukaj, da pri obeh teh dveh predstavah, ki jih imamo zdaj še vse, tudi junija, obe, zelo uživam. To, pa kaj bi še lahko rekel? Lahko bi rekel, da recimo mi je bila vloga Macbetha, zelo všeč. Aha, Vladana v Jugoslaviji, moji deželi. Zdaj pa, kot da se nič več ne spomenem. Pa se vam mogoče bolj všeč vloge, ki so bolj podobne vam, ali ki se čisto totalno razlikujejo od vašega karakterja? V bistvu te, ki so bolj stran od mene, ki se mi zdijo, da so dlje
ki niso recimo tok meni podobne, čeprav se mi zdi, da potem vedno najdeš neke povezave s sabo. In seveda potem, ko vlogo igraš, se ti zdi, ja, sej to je meni popolnoma poznano. Ne? Ni, mislim, potem, ko naenkrat to osvojiš, posvojiš, ko nekako spraviš te črke, besede, ki so na papirju, med vajami, potem vase, ko jih utelesiš, se mi zdi, da potem je to del mene, ne? Pa mi ni več to tuje, kot kar na začetku. Ampak moram reči, da tisto, kar je dlje stran od mene, mi je zanimivejše, zabavnejše za ukvarjati se s tem, zato ker se mi zdi, da bolj vidim to razliko. Ker se mi zdi, tisto, kar je bliže meni, se mi zdi, da tako skozi preverjam, čakaj, ne, jaz pa ne bi to tako, ne, to pa ni resnično, to ni pravo, tako se mi zdi, da če pa moram, ne vem, ki da lažje, mislim, v neke zelo drugačne čevlje od mojih, lažje stopim, kot kar pa nekaj, kar je točno ista številka ali pa model, ki ga jaz recimo obožujem. A je katera vloga še posebej izstopala glede psihičnega in fizičnega napora, ki ste ga mogli vložiti v delo? Se mi zdi recimo pri hlapcih, da je bilo, mislim, fizično in psihično, čeprav sem tam dosti statičen, razen v delu, kjer ima Jerman ta govor na govor, tam se kar razpenčim pa razhudim, celo me pretepajo potem Jermana. Tudi recimo, da je tam en tak fizično aktiven del, drugače mi zdi pa je ta vloga, tako kot si jo Janez Pipan zamislil, pa smo jo potem tudi na vajah oblikovali, ko bolj nekak, mislim, statična, sicer skozi malo v nekem notranjem telesnem nemiru, ampak ne razmetavam se tako po odru, kot kar se jaz včasih znam v kakšnih predstavah, ampak moram reči, da mi je, recimo potem naslednji dan ugotovim, da sem očitno bil, čeprav sem bil dosti pri miru, fizično zelo aktiven, da me kar vse mišice bolijo. Ampak moram reči, da mi je to užitek, da sem zelo vesel pa naslednji dan, ker nekako čutim ne samo telesno, ampak tudi tako, da je bilo, da sem oddelal eno delo. Da sem recimo z enega, en kup kamenja prestavil z te strani na drugo stran. In ne zdi se mi to Sizifovo delo, da nekako poskušaš spraviti nekaj gor, pa potem spet se to vrne na isto točko, pa moraš spet porivati ta voz. A se da opaziti kakšne razlike v publiki ali pa v vzdušju publike med premierno predstavo pa med potem eno izmed zadnjih ponovitev? Ja, zato ker smo mi predstavo razvili, kar ne pomeni, da smo jo predrugačili, ampak da smo sam odkrili očitno še več globin, nekako da je ta voda, recimo voda, ki je mogoče na začetku med vajami še zelo nekje na površju, še ni prišla čisto do zadnje tiste plasti, da ne more več nikamor nižje, se mi zdi, da tako jo spuščamo skozi pronicamo globlje, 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 globlje. Ampak v bistvu ta, mislim, sestav z predstave ali pa zemljin sestav je pa od začetka že enak, ne? Ampak sam mi smo nekako uspeli priti dlje. To se mi zdi, da zato so predstave drugačne, drugačna je pa se mi zdi, da recimo mi naredimo uprizoritev, potem pa je vsaka predstava drugačna tudi zaradi publike. In tako da recimo, včasih je premierska publika fenomenalna, mislim, zelo inteligentno, zelo mislim, reagira na najrazličnejše stvari, ki jih mi tukaj izvajamo. Pa recimo se zgodi naslednjič, pa pride publika, ki drugače reagira. Ne mislim reči, da ne inteligentno, ampak sem recimo, da je recimo njihovo sprejemanje, njihova inteligenca drugačna.
Da recimo, to se prav vidi, da včasih recimo zdaj pri komediji se tudi vidi, kaj igramo Matička, kako na različnih mestih ljudje reagirajo, različne stvari so jim smešne. To je potem tudi odvisno od dneva, seveda smo mi drugačni, nismo vsak dan čist enako razpoloženi, odigramo seveda zelo podobno, ampak je dan, ko smo bolj nabriti, ne vem, ko je polna luna, takrat najbrž so vsi bolj nekako iskrivi, naviti in določene hudomušnosti, neki sarkazmi so direktnejši. Ali pa so dneve, recimo, ko je možno biti budnejši, ko se enostavno, ne vem, si hitrejši v reakciji, se nekaj zgodi in takoj ti odreagiraš. In je pol kak dan, ko, ne da mi zdaj sicer, da traja leta in leta, preden odgovorimo na vprašanje, ampak sem, da nekako te iskrice ne letijo tako, ne vem, ali pa da ta ping-pong ni tako hiter, oziroma, da ga, mislim, tako brzinski, da celo ne opaziš, kje žogca je. In se mi zdi, da je enako tudi s publiko. Včasih, mislim, te celo prehitevajo, pa so vse dojeli, kar se še, mislim, celo nekaj, kar se še sploh ni zgodilo na odru, pa je publika vse to podoživela. Ne mislim samo, da se zdaj smejijo, ampak nekako usrkajo vase in potem na odru čutimo. Mislim, in ko publik, mislim, in vsi čutimo, kaj se dogaja. Nekako vidiš, da včasih nastane tudi neka izjemna tišina, zato, ker je, ne vem, ker se je zgodilo nekaj pretresljivega, lepega, močnega. Včasih celo slišiš v dvorani, da nekdo smrka, ne zato, ker je preklajen, ampak zato, ker ga je nekaj pretreslo pa ganilo. In vse to se čuti. In se mi zdi, da tako recimo, tako, ko gledaš, ko si v dvorani, pa recimo zraven tebe se nekdo zasmeji, ti kot gledalec, tudi če tebi to ni bilo smešno, se začneš nehote ukvarjati, čakaj, aha, to je bilo zdaj smešno, aha, oziroma, reče, a zakaj pa bilo tej osebi to smešno, ali pa tebe tudi spodbudi, da začneš stvar gledati drugače. Ali pa ne, nekdo zran tebe vzdihne zato, ker je nekaj šokiralo, pretreslo, pomeni, da tudi se potem moja percepcija, moje gledanje zaradi tega gledalca na levi, desni spreminja, mislim, tam zadaj, vse. Tako kot recimo lahko tudi vonji, ki se v gledališču spreminjajo naše doživljanje. Ne? Nekdo v treh vrstah pred nami je ful na parfumam, parfumam pa recimo nekoga to vznemirja ta von, se mu zdi in ga spominja na nekaj fenomenalnega in potem tudi gledaš tako fenomenalno, ker si omamljen od tega vonja. Recimo je pa kdaj kakšen, ne vem, parfum recimo, ki pa nekoga iritira. Enostavno ne mora več gledati, mislim, pomeni, da je tisto predstavo gleda ziritiran. In ne moramo, sploh ne moramo zbrisati vseh teh malih čudnih dejavnikov. Ali pred predstavo opravljate kakšne posebne rituale? Mislim, kako se vi pripravljate na predstavo? Zelo različno. Mislim, seveda imam, ne, da bi ono imel, moram vedno upraviti točno to in to in to, ker drugače ne bo v redu. Sem na začetku, ker sem recimo pri prvi predstavi sodeloval, pri prvi profesionalni, tukaj igrali smo tam v nemški hiši, v tem prostoru, ena to je zraven, bajta zraven te naše, in tam je bil en, tako še vedno je, kulisarna je, včasih so tam shranjevali te poslikave, v davnih, davnih časih, torej na začetku drame, ker so bile scenografije večinoma poslikana platna, so potem ta platna zrolali in je tam en ogromen prostor, kjer, kamor so pač vsa ta platna shranili, pa so imeli neko tako verigo, s katero so pač una platna, ki so čist na vrhu, gor na eno višini 10 metrov, spustili dol, vzeli, namotirali za predstavo, pa pol spet shranili, pač skladišče kulis je bilo. To še vedno je zdaj tam ta prostor in takrat leta 96 je Mateja Koležnik režirala predstavo Indic hoče v Bronx in mi dva z Urošem Firstom smo bila mlada na debudneža iz tretjega letnika akademije. Vojko Zidar je z nama tudi nastopal, on je bil Indic, mi dva pa ena dva bandita, ki prideta v New York, v Bronx. Ne, ona dva ne prideta, ona dva sta iz Bronxa, ona dva tam sta in hangata na eni
avtobusni postaji, zapuščeni, prazni, tega busa ni in ni, in pride Indic, ki je zalutil, pač prišel je in se ne znajde, ne ve. Iz Indije je prišel in prišel obiskati svojega sina, ima samo neko telefonsko številko pa naslov in sprašuje potem ta dva fanta, ki se izkažeta za enega zelo zoprna fanta, vandala, ne ta prava, ki v bistvu ne ravno zmasakrirata, ampak v bistvu uničita tega človeka, tega, namesto da bi mu pomagala, ga v bistvu zmatretirata, izkaže pa se, da iz nekih svojih frustr, nekih svojih nezadovoljstev, ki jih seveda potem temu Indicu, ki nič ne razume, ki govori sam po indijsko, pa sprašuje, začne ta njemu govoriti, kako ona dva v bistvu v svojem življenju trpita. No, in ta bogi Indic, ki ni teh mobitelov, ki tamle zdaj fotkajo, mislim, fotkajo, snemajo, ki še ni bilo teh pač prenosnih, da bi lahko on poklical, ej, sin, kje si, prid me iskati, ali pa da bi lahko pritisnil, pa od Google, kam mora iti, ne, je pač v telefonsko govorilnico, ki tudi ni hotla delati zmetov, neke kovance in klicu tega sina, ki bo, a bo prišel, ali ne bo prišel zdaj po njega in ne mu pomaga. V bistvu, da sem to delal, zelo to strano hoče reči, da prvi sal tam, ki sem delal, sem, ki smo imeli eno generalko, torej generalka je pač ena zadnjih vaj, generalna vaja pred premiero, je bila super. Tista generalka, ne, mogoče smo imeli par nekih zunanjih gostov, ki so gledali. Jaz sem takrat res dobro odigral. Mislim, dober. Do takrat nisem boljš, ne. In pa sem rekel, aha, to je zdaj vse to, kar sem jaz to popoldne naredil, oziroma kakšna je bila moja pot do gledališča, to moram jaz zdaj ponoviti, da bo naslednjič tudi tako dobro, kaj je danes bilo. Torej sem bolj rekonstruiral, aha, spil sem dve velike kavi doma, tam sem živel z Jožijem Šalejem, sva bila cimera, pa sva živela v Trnovem na Zeljarski 2 in sva imela neke take rdeče skodelice iz keramike, pa pol tiste ogromne kave, neke močne, pa sem rekel, aha, to moram spiti, pol moram, ne vem, po točno tej in tej poti iti do Drame in pa sem do parka tako naredil, ne. In seveda, rezultatov ni bilo, ne. In v bistvu je to bila šola za naprej, da je ničesar ne moreš ponoviti. V bistvu ni formule, kako boš prišel do, ma ne do rezultata, ni te ne moraš priti, ampak tudi, da bi se pot ponovila ali pa vsaj neke stvari, da bi se zgodile na enak način, je nemogoče. Torej, je treba vsak dan zajeti življenje oziroma to, kar počnemo, tako, kot je danes tukaj. In v bistvu biti, tako kot sem prej rekla, v bistvu se mi zdi, da treba biti buden, nekako z odprtimi očmi, pa ne samo očmi, vsemi čutili, tipali, da lahko zaznaš, kakšna je situacija danes in kako je treba zdaj danes ravnati in poskušati odreagirati na to, kar se dogaja tukaj. A kako se pa pred predstavami znebiti treme? Včasih se je ne. In ni nič slabo, da se, da se je ne. Včasih je celo nimam, pa se mi zdi, če okay, je to v redu, da je nimam, da sem pa jaz začel kje sekirati, daj bo pa, ker v bistvu trema nekako dvigne vznemirjenje. K sreči, jaz nastopam v nekih predstavah, ki zahtevajo kar veliko od mene, če ne nekega fizičnega napora, pa psihične predpriprave, to se mi zdi, da to že zvišuje nekako to stanje vznemirjenosti, ki se mi zdi, da je potrebno za to, da je nek nastop lahko dovolj intenziven. Drugač pa mi je ful pomagala ena knjiga Davida Mameta, True and False, ki sem jo tam, mislim, že dolgo nazaj prebral, na koncu akademije, kjer on piše, če se hoče znebiti treme, pa če se boš govoril, joj, jaz imam tremo, ne smem imeti treme, se bo ta trema samo še povečevala. V bistvu moraš to, da imaš tremo, objet in delati s tem. Tako da v bistvu recimo rečeš, ok, imam tremo,
To je to. In recimo za vlogo, pač ta vloga ima v tem trenutku, ko pride na odr, oziroma takrat, kaj jaz to tremo čutim, tremo. Zato, ker ti, če skrivaš to, nastaja sam nek razkorak. Mogoče za kakšno vlogo to super, aha, ta oseba hoče prikriti, mislim, hoče skriti, da ima tremo, pa je mogoče to dober, veš, mislim, da je nekaj, kažemo zadnji, pa se, mislim, nekaj dogaja z osebo. Je mogoče to produktivno, ali to se pa se zavestno odločiš za to, aha, jaz bom skrival, da imam tremo. Če pa i to ne pomaga, pa če te sam nervira, recimo, reče, o, roka se mi trese, jo, zakaj, ne smije se mi trese roka, ne smije se mi trese roka, koliko se mi roka trese, se ti bo roka še bolj tresla. Mm-hmm. V bistvu treba reči, ok, roka se mi trese, to je v redu. Mislim, sam zavedati se moraš, roka se mi trese in to je super. In zato recimo parkrat, ker sem imel neke nastope, tako, ki niso povezani, recimo, ker niso bile gledališke predstave, ampak da sem moral kaj voditi, pa da sem lahko vključil kakšne citate iz poezije ali pa iz proznih del, sem ponovadi vedno začel z nekim citatom, ki ga zdaj ne znam povedati točno natančno, iz enega dela Srečka Kosovela, kjer on reče, čutim, da čutite, da sem nervozen. Jaz sem nervozen človek. Človek današnjega stoletja je nervozen človek. In tako on nekako nadaljuje. In v bistvu me to vedno osvobodilo. Zato, ker sem pač publiki povedal to, sicer sem rekel, da je to Srečko Kosovel, ampak nekako z njegovimi besedami sem podčrtal moje stanje. In pol ni bilo problem. A se vam je kak spomin posebej vtisnil in v... Ne vem, se vam je kaj posebej vtisnalo v spomin iz kake vaje ali pa iz kake predstave ali pa ne vem, kak smešen pripetljaj ali pa kake take stvari? Ja, recimo, ki igramo Tarzana z Urošem Firstom in Mašo Drganc. Mala z Mašo Drganc v mali drami igramo to predstavo, pa veliko gostujemo z njo tudi. V enem prizoru se nam je dogajalo, da kadarkoli smo se pogledala pri določenem nekem besedilu, kaj ona meni reče, oziroma jaz njej rečem, nekaj, a si se zaljubila v hijeno, pa da je vsaka opica pametnejša, pa potem ona nekaj meni skomentira nazaj, pa da je ona sita tega življenja tle po lijanah, da ona rabi lift, pa ne vem kaj še vse. Ampak, ko sva mi da ta prizor igrala že prej, sva bila na trnih, da zdaj bova izbruhnila in se bova začela smejati in ne bo poti nazaj. Ne bova mogla, mislim, kamorkoli bova pogledala, ne bova rešila tega smeha. In to je prav, potem smo imeli ene pet predstav zapored. To je letos, ko smo igrali v Mariboru in smo gostovali tako zapored vsak dan, celo smo imeli pol nedeljo dve predstavi, eno popoldne, eno zvečer. In enostavno sva vedela, ker prihaja ta prizor, sva že gledala stran samo zato, da se ne srečava z očmi, ampak ni šlo. Ne? In se tak, in sva se vedno ujela, ampak je na nek način to tudi velik užitek, to, da se ti to zgodi, si pa naslednjič, ko sem se rešila tega problema, sem rekla, zdaj se pa ne smejo več, koliko škoda. Ker je bilo nekaj, ampak je tudi, dobro, seveda s tem nisva mi da uničila predstave, niti prizora, zato ker je to en tak majhen košček, ampak tudi publiki se zgodi v tem trenutku, mislim, oni včasih skapirajo, včasih pa sam slutijo, da se nekaj zgodi zelo resničnega na odru in so priče dogodku, ki ni planiran vnaprej. In v bistvu to kot neko darilo. Jaz jemljam to tako. Oziroma, če sem kdaj bil gledalec, pa da se je to zgodilo na odru, se mi vedno zdelo kot nekaj, aha, to se lahko zgodi samo danes. Kolikrat se mi zdi tudi, recimo, če kdaj se zgodi, da ne vem, a kdo zboli, ali da je treba nekako na hiter rešiti, recimo, da je publika že pred vrati, ni se jih dalo obvestiti, da nekoga ni, ker ne vem kaj, si je zlomil nogo ali pa je zdaj le moral iti na urgenco, pa da se predstava na nek način lahko reši, mislim, da ne bo to zdaj v škodo tega umetniškega izdelka, se mi zdi, da je to tudi neke vrste darilo, da ti gledaš predstavo, ki je samo danes taka in nikoli več. Ker recimo tudi, če nekdo potem z knjigo hodi po odru, pa to besedilo od te osebe bere, se mi zdi, da je to eno izjemno gledališko doživetje.
In še vedno lahko ti prideš naslednjič pogledati, kako ta predstava pa izgleda v celoti. To je to. Hvala. Najlepša hvala.